Vlada je danes potrdila izhodišča za socialni sporazum 2012-2017. Gre za pripravo oziroma izhodišča za pripravo socialnega sporazuma v naslednjem petletnem obdobju. In sicer gre za socialni sporazum, ki bo pomagal državo pripeljati iz krize. Ta izhodišča bodo v naslednjih dneh posredovana socialnim partnerjem in na podlagi tega se bo potem začela javna razprava z socialnimi partnerji. V to javno razpravo bodo pa vključeni tudi predstavniki upokojenske generacije in mlade generacije, tako da bo ta medgeneracijski dialog čim širši.